V opisu lanskega iPhone 5S nismo mogli mimo očitnega. Vrhunski pametni telefon je imel za marsikoga premajhen zaslon. Zdaj se je Apple odzval trendom in popraševanju, zato je iPhone 6 opazno večji. Zaslon ima namesto 4, zdaj 4,7 palcev ali za skoraj 2 cm več diagonale. Toda Apple se ni ustavil zgolj pri delnem povečanju. Spustil se je v tekmo ekstremov in predstavil še iPhone 6 Plus, ki zaslon razteguje še za dodatna 2 cm na 14 cm oziroma 5,5 palcev. Zaradi kar obsežnih robov okrog zaslona je ta telefon res velik. Večji od telefonov z enako velikim zaslonom. Šestica prinaša tudi novo oblikovanje. Prejšnja dva iPhone sta bila oglata, novi je zaoblen in izjemno tanek. Ta kombinacija ga dela zelo prijaznega tako za držanje v rokah, kot za nošenje v žepu, saj se še posebej mala šestica kar izgubi v nepretesnih hlačah. Oblika ni najlepša, je pa prijetna. Še posebej ob robu, kjer se steklo čez zaslon lepo steka v zaobljenost, prsti lepo zdrsijo čez, medtem ko so se pri starem drgnili ob oster rob. Žal pa tankost vpliva na to, da fotoaparat neugledno štrli iz ohišja. Vseeno bi nam bilo, če bi Apple telefon za toliko odebelil in ugradil večjo baterijo. Manjšo debelino je Apple dosegel tudi s tanjšim aluminijem za ohišje, kar se sliši, če potrkamo po zadnji strani ohišja. Menda pa je telefona zaradi tega tudi lažje zviti. Sta obe šestici še vedno prava iPhona, ne samo po občutku, ampak tudi po delovanju, zagotovo. Zaslon je kakovosten in mobilnika delujeta izjemno hitro in odzivno. Premikanje po sistemu in aplikacijah je povsem gladko, nobenega zatikanja ni. Prehajanje iz ene aplikacije v drugo ne kaže nobenega upočasnjevanja, tudi grafično intenzivne igre tečejo brez težav in telefona ne segrevajo pretirano. Tudi ko smo iz igre neposredno preklopili v eno od preodprtih aplikacij, jo je iPhone 6 prikazal takoj in ni ničesar nalagal. To kaže, da je 1 GB pomnilnika povsem dovolj. Procesor, predvsem njegov grafični del s 4 jedri, pa je zelo zmogljiv. In tudi glavni del s samo 2 jedroma se lahko primerja s čimrkoli v androidnih telefonih. iPhone še naprej ni telefon za navdušence nad specifikacijami, saj te nikakor ne povedo, kako dobro telefon v resnici deluje. Doslej je veljalo, da je iPhone eden najboljših fotofonov. Nekateri nišni mobilniki ponujajo boljšo kvaliteto fotografij, ampak večinoma na račun debeline, hitrosti in še česa. Pri iPhoneu ni takih kompromisov, če odmislimo izboklino za lečo fotoaparata pri obeh šesticah. Med uporabo pa je fotoaparat še izboljšana različica tega, kar smo na iPhoneih že poznali. Enostaven za uporabo, zažene se hipoma, ponoven tudi ostri izjemno hitro zaradi dodatnih točk na tipalu. Fotografije so kot vedno odlične. Predvsem je iPhone 6 znova zelo zanesljiv, v kakršnih kolih svetlobnih razmerah zadane pravilne nastavitve, osvetlitev, izostritev, barvno temperaturo in ostalo. In fotografije imajo za telefon precej dinamike in malo optičnih napak. Počasni posnetek, ki ga omogoča snemanje z 240 ličicami na sekundo, je zanimiv, ni pa funkcija, ki jo boste veliko uporabljali. Po novem so že v sistemu grajene marsikatere opcije za urejanje fotografij, tako da namenska aplikacija za take namene skoraj da ni več potrebna. Fotografije in še nekatere druge vsebine pa je zdaj mogoče pošiljati naprej z več aplikacijami kot prej, še vedno pa ne s tolikimi kot na androidnih telefonih. Glasbeno je iPhone še vedno iPod in tudi tokrat je zvočnik kar glasen in glasbeno soliden. Ga je pa mogoče pri igranju iger hitro pokriti s prsti. Ena najboljših funkcionalnosti iPhonea še naprej ostaja čitalec prstnih odtisov. Ta zdaj res deluje skoraj 100% zanesljivo. Ne glede na to, kako prst položimo nanj, ga prepozna in to stori hitro. Novost v sistemu iOS 8 je nameščenje dodatnih tipkovnic. Med njimi je možno enostavno preklapljati, a je za zdaj malo uporabnih. iPhone 6 Plus ima na prevzeti tipkovnici že skoraj komično velike črke in slabo izkoriščen prostor. Domači zasloni pri tem telefonu pa se obračajo kot na iPadu. In nekatere aplikacije se v ležečem načinu zaslona obrnejo in razdelijo na dva dela. Vsebino zgornjega dela zaslona, ki ga palec ne doseže, pa je mogoče približati z dvojnim treplajem na tipko pod zaslonom. Ti dodatki za velikega iPhonea niso nič spektakularnega in ga ne delajo res boljšega od male šestice. Za branje revij ali spletnih strani je Plus zelo primeren, saj je zaslon velik.
toda izkoriščen ni nič kaj bolje, kot so zasloni podobno velikih androidnih telefonov. Vsebine na zaslonu je v večini aplikacij približno enako. Apple glede tega ni izumil nič novega in tudi manjša šestica ne prikaže bistveno manj vsebine. Jabolčna šestica navdušuje predvsem s kombinacijo ergonomije in elegance, dobrim zaslonom, hitrim delovanjem in odličnim fotoaparatom. Konkurenca se večinoma spotakne pri vsaj eni od ključnih lastnosti. Paradoks dveh enako oblikovanih, a različno velikih telefonov pa je v tem, da je iPhone 6 privlačen izdelek, ki ga boste težko izpustili iz rok, 6 Plus pa zelo dober, ampak prevelik telefon z nekaj izjemno močnimi konkurenti.